Jaz še vedno vsake tog časa srečam koga, ki ni čisto ziher, a je smiselno iti na recimo zdaj, ki se upisuje na fak za nekega prevajalca, pa tako naprej. Ki je tako... Koliko stvari moš ti ignorirati o tehnološkem razvoju, da, pa o svetu, da nisi čist prepričan, to bi šlo še čez, ali ne? Mislim, kad, če malo štekaš, kaj se dogaja, veš, da to so poklici, ki bojo na naslednji izumrli. Ja, definitivno. Kar nikoli ne pomeni, da ne bomo več imeli dobenega prevajalca. Se to sem hvala zdala. Ampak ti verjetno ne boš med top 1%, ki bojo obdržali te jobe, ali ne? Ja, v bistvu ful je pomembno, kam se pozicioniraš, da imaš čim več šans za uspeha. Ne? In to ne pomeni, da ne bo več obstajal prevajalec na svetu, ker verjetno nekdo bo mogel pomagati, da se bo AI učil, pa bo, a veš, neke nijanse pomagal na Google, ampak to bojo top ljudje, ki bojo še imeli še neka druga znanja. Ali pa, če rečemo, jaz bom bil zdaj profesionalni voznik tovornjaka, pa se zdaj, ne vem, odločam za ta poklic, to bom celo življenje delil, enkrat bojo pač tovornjaki sami se vozila, ne? Zdaj ne vemo kdaj, ampak enkrat se bojo. Ampak še vedno boš pa imel profesionalne voznike, za neki. A veš, ne, sam boš mogel biti res top 1%. Ne? In... Ja. Ponavadi, kaj se je zgodilo je to, ja, da jobe so obdržali res tisti, ki so bili top, po skillsih, a ne? Ali pa tisti, ki so imeli par področji, kjer so bili dobri in so v svojemu kreftu lahko združili to pomenicimo, da si ti izjemno dober prevajalec, hkrati si izjemno dober ne vem, programer in še recimo public speaker. In zdaj iz tega trojega boš pa ti lahko pa še na neko pozicijo, ki pa AI še dolgo ne bo zanimljala. Ja, se to je klasična ta odnavala pač, da sinteza različnih področji te naredi ful, te da v bistvu ful v prednost. Unikatnega, ja. Ker, mislim, ista stvar, ok, ti imaš zdaj neke take poklice, kot so, recimo, kot je voznik tovornjaka, ki si omenil, ne, ki te vsen rešuje to, da se morajo tovornjaki zamenjati, kar pomeni, da imaš ti 10-20 let, a ne, kaj 20 let je v bistvu, kaj je to, pol delovne dobe, malo manj kot pol, kaj delovne dobe imaš ponovadi. Malo manj kot pol, ja. Ampak ok, se, to se tudi podaljšuje, tako da ajde, dajmo reči. Tretjina, ja. Slaba polovica. Kar nekaj je, medtem, ki recimo job prevajalca, to je dejansko lahko dneve stran. Ja, absolutno. To je v bistvu po moje prva stvar, ki jo bo AI zares... Mislim, jo že solva, itak Google Translate vsi uporabljamo in je vedno boljši, ratuje iz dneva v dan in že vidiš, a ne, benefite, ampak ta prevajalci so najboljši primer prvih teh, ki bojo... Mislim, dejansko je teorija, da tehnologija, vrhunska tehnologija za to že obstaja, ampak OpenAI še ni dal ven. OpenAI, to je ta firma, ki je bil Sam Altman, bil je tudi Elon Musk, ki je bil zraven. Oni to, kar so lansirali do zdaj, mislim, oni zmeri zelo za zamikom lansirali jo tehnologijo, kaj jo imajo. A ne? Plus, da dajo zmeri zelo limited dostop do te tehnologije. Recimo, ta njihova nova DALI, a ne? Ki je v bistvu za generiranje slik, je šele zdale, koliko par mehcev, recimo, je ta waiting list, to meni, večina folka še vedno nima dostopa. A ne? Je pa to tehnologija, ki se oni pol leta, leto dni nazaj dal ven, mislim, da je to pol leta nazaj pa šlo ven, cca. Ja, par mesecev. Kar leto pomeni, da oni so imeli ta produkt redi že leto, mogoče leto pa pol nazaj, a ne, kaj z zamikom da ven. To pomeni, da danes imajo oni spet, mislim, nek produkt, ki to si mi niti ne predstavljamo, koliko je dober. Ne? To sem lihot vprašal, če sta se s tem kaj igrala. Jaz sicer še nijem dostopa, pa sem se prijavil na to listo, ampak en moj friend ima dostop, pa tudi sem malo spremljal zdaj razvoj tega in to je tudi amazing. Ja. To je... Lahko povesti na malo. Dali je v bistvu input so, je vpis tekstovni, kjer ti nekaj napišeš, ne vem, deževno jutro v Tokiju ob avtocesti in pol ti on zgenerira
to, kar on razume pod tem opisom in nastanejo in potem lahko rečeš, ne vem, da je to realistična fotka, impresionistična, ne vem, zablurana, v stilu Picasso, tako in pridejo potem ven outputi slike. Ne? In je amazing, mislim, neverjetno, neverjetno. Vse, kje, recimo, jaz sem se ful špilo s tem, vse, kjer, kjer vidim, da, je, da ga še muči, je generiranje obrazov. Uh-huh. Ampak, kaj si prav dali, da bo dostop? Ja, ja. Aha, ker dosti je zdaj tudi nekih spin-offov. Ne, ne, jaz imam dali zdaj nekaj časa in ful lepo zgleda, sploh cimo ilustracije ful dobro dela, pa take stvari. Ampak realistična slika ljudi ga prfaca. Ga, ga, aha, ga vidiš nekaj, da je off. Ja, ja, ja. Ampak tako, way off. A ja, way off. Ja, way off. A nisi tako sem tako malo uncomfortable? Ne, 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 ne. Je, je way off ponavadi. Ful boljši je, če poznata za generiranje slik thispersondoesnotexist.com. Aha, ja, ja. To, to je kazo ta cegoj, se mi zdi. Možno. To je M-page, ker v bistvu ob vsakem refreshu tega page-a se zgenerira obraz osebe, ki ne obstaja. Ne? In zmeri je unik in ti v bistvu klikaš ta refresh in on si praktično zmišljuje nove obraze. Teda tam ta AI dela ful dobro, tle ga še to matra. Ampak jasne, to je tako dneve stran. To je tako. Mi, recimo, mi že imamo večina mojih biznisov, ki delamo v tujini, imamo vse strani prevedene z konkurenco od Google Translate, se reče DeepL, D-E-E-P-L, ki bi naj bil pri enih stvarih malo boljši. In mi prevedemo tako, dajmo reči, 100 do 200 podstrani v parih sekundah, stane nas pa tako, ne vem, 10 baksov, pa 15 baksov. In potem treba sam pregledati. Mi niti ne pregledamo. Jaz sem rekel, dajmo iti to clean, da vidimo, a bo Google nas kaznoval zaradi tega in nas valjda ni. Google sploh za neke manjše je, jezike, slovenščino, recimo lahko ti pišeš tok s polomljenim, s tok polomljenim jezikom, če recimo slovnico, če bi prevajal v slovenščino, da Google tega še ne zna, še ne razume tako dobro slovenščine. Ampak mi recimo uporabljamo ful španščino, nemščino in tudi tam nas je Google dobro zrangiral, kar pomeni, da misli, da je ta tekst ok. Kaj je še bolj fan je to, da folk dejansko kupuje prek strani, ki jih človek nikoli ni. Mislim, jaz sem bil tako, če ne bo doben kupil nekaj časa, bomo najeli neke prevajalce, pa bo šli čez, ampak folk je začel kupovati in smo rekli, like, good enough. Ja, good enough. Yeah. Tako da to, mislim, in to, to smo mi začeli delati, mislim, da lani konc leta. To pomeni, ja, mi smo, mi smo dneve stran, da bo to... Ja, kdaj bomo prišli do... do kaj zdaj si ti že imel neko stvar, neko kreativo narejeno, nek tekst, kak je človek mogel dati čez, potem si pa ti v bistvu samo pomoč tega AI-ja uporabil za prevesto. In si rekel, spoh ne bom pregledal za ne, in je že, že to. Kdaj bomo prišli do točke, ki boš ti njemu sam opisal svojo idejo, pa bo sen. In on jo bo najbolj optimalno izvedel. A ne, ti boš rekel, hočem prodajati na netu kurs za, ne vem, dojenčke, to je target grupa, ka marketinška agencija. In on bo v bistvu iz vsega, kar ve, iz vseh podatkov, iz celega spleta, kaj deluje, kaj ne deluje, projekt. Kera barva, ker logo, kakšen... Ampak še bolj epic bo to, ker AI bo imel pa ene dele, ki jih ne bo znal narediti sam, ampak tam bo znal pa outsourcati to človeko. In bo v bistvu AI začel outsourcati v Indijo nekim, a veš, daj mi ti sam tole, pa tem pomagaj. Se, a veš, to je ta ideja iz skripta DAO-ta, ne? Da imaš v bistvu AI, ki je lastnik nekega kapitala tudi. In on lahko se sam odloča, kako bo alociral ta kapital. In ne rab tebe vprašati, ej, jaz bi najel tega indica, daj mi 100 baksov, reče AI. AI ima že kar banko vseb in to sam dela, ampak ne sam indicu, drug mu AI-ju. In AI med sabo, a veš, med sabo delajo transakcije. Jaz rabim tebe zato, ker si boljši AI. In je v bistvu to nek globalni sistem AI-ov, ki je v bistvu en AI, a ne, to so samo celice, ko v bistvu deluje
v najboljšem primeru za našo dobrobit. In vedno, ja, vedno sem dal ta primer Ubera, ne, da bi bil Uber ne kapitalistična nekapitalistično podjetje z nekim direktorjem, ampak da je to avtonomna organizacija, ki ga vodi umetna inteligenca in on ima sam cilj, en od nas. Na najbolj učinkovit način človeški transport. In mi pokličemo, on pride, sam popravlja avtomobile, sam dodaja floto, izboljša ne vem kar kol, ne. Ampak to je zdaj tako utopično, ne? Ampak, ne, ampak to je direction. Direction, ja.